Алло, алло, odgovorite, kom govorim? A si to ti, Marija? Ja, ja sem. Zakaj nisi odgovoril? A si znorela? Zdaj me že v službo telefoniraš. A nisi mogla pomisliti, kaj bi se mi lahko zgodilo, če bi ostal še kdo v hiši? Saj si mi ti rekel, da sta lastnika odšla iz mesta. Oprosti, pa tudi vzdržala nisem več. Bila sem skrbeti zate, pa še slabo mi je bilo. Ah, nič, nič. Zdaj pa nehajva, že tako sem zapravil preveč časa. Tako torej, z mano zapravljaš čas. Jaz pa sam medlim, se grizem, se tresem. Kako? Ja, grizem se zaradi tebe, ti pa tako ravnaš z mano. Hvala, res lepo v tebe. Ampak ne boj se, od zdaj naprej se ne bom grizla več. A tudi tebi ni treba več povedati, kam greš, ker mene... Ampak ljubica, skušaj vendar razumeti, kako to, da ne pomisliš, da jaz nisem tu na nobeni veselici? Kako to, da se poleg tebe nikdar ne more v miru krasti? Kakšno pretiravanje! Daj se bo šel mučenika. Toliko ljudi ropa, krade, celo z orožjem, pa nihče ne gnjavi tako kot ti. Kaj bi šele bilo, če bi se šel v tatvine z jačo in goljufijo? Tedaj bi šele jaz bila reva. Tiho! Kaj je to? Samo nihalna ura, hvala Bogu. Kako lepo bije. To je gotovo strinska ura. A misliš, da je zelo težka? Pa pa vem. Najbrž kakih. Hej ti, pa menda ne misliš, da ti bom domov prinesel? O, ne, ne, to pa sploh ne. Da bi bil ti sposoben kakšne pozornosti. Da bi mi ti kdaj prinesel kakšen darilce. To pa resno. Odkot pa naj jaz vem, kaj je tebi všeč. Pa tudi druge skrbi imam. Če je tako, si bom pa sama prišla izbrat. Tega še manjka. Tako rada bi enkrat od blizu videla pravo gospodsko hišo. Vse moje prijateljice bo kap od zavisti. Mene bo kap, mene! Jaz sem tu zato, da kradem, razumeš? Adio, svidanje! Kam se ti tako mudi? No, ne moreš biti sta enkrat malo bolj prijazen z mano. No, vse zadnje sem tvoja žena, pa še v cerkvi si mi poročil. Ne na občini kot kakšno priležnico. Sem že rekel, adio. Nič, poljubčka. No, prav, naj ti bo. Me imaš kaj rad? Ja, rad te imam. Zelo, zelo. Ja, zelo, zelo, ampak zdaj pa odloži. Ti prej. Prav, bom jaz prej. Ne pozabi na darilce. V salonu gori luč. Mene je strah. Greva proč. Pomiri se. Najbrž sem je jaz pozabil obvestiti. Kdo pa drug? In kaj, če se vrnila tvoja žena? Moja žena? Kje pa? Nobenega vzroka nima, da bi se vrnila v mesto. Ne bi se vrnila niti takrat, če bi videla, da so tatovi v stanovanju. Vidiš, nikoga zmi. Tako strašno čudno se čutim. Kdo ve, kaj si boš mislil o meni? Mogoče ni bilo prav, da sem se ti tako hitro prepustila. Gotovo je bila tvoja žena veliko bolj nepopustljiva kot ja. Kaj ima pri te moja žena? Zmer je bila polna kompleksov in maloveščanskih predsodkov. Samo zato se mi ni predala, da se lahko poročilo v beli obliki. Oh,
Seveda malo miščanka, polna prisotkov, vendar si jo vseeno poročil. Prav rada bi vedela, če bi enako ravnal z mano. Ljubica, zagotavljam ti, da če moja žena ne bi bila tako starotna, in če tvoj mož ne bi imel nič proti, bi... No, pa si vse pokvaril. Zakaj si me moral spomniti na moža? In zdaj ne bom mogla, zdaj, ko si me spomnil na kesanje, na občutek krivde. Oprosti, nisem hotel. In če bi se pogovarjala o čem drugem, morda bi se ti potem le raztresla in bi lahko potem šla tja. Kam tja? Mojo sobo. Mogoče je to res najboljša rešitev, jaz sem za. Da bi šla v mojo sobo? Ne, da bi se pogovarjala o tem in onem. Če bi se pogovarjala o tem in onem? Prosim te, ne sili me. Raj mi povej kaj o sebi. Povej mi, kako je bilo, ko si bil še otrok. Tako rada imam otroke. No prav, ampak zašel bom v svojem petem letu, kjer se odprej prav nič ne spomnil. Pri petem letu? Škoda. Jaz pa imam rada čisto mehne otročičke. So bolj nedolžni, manj hudobni. A če ne gre drugače? V redu. Spominjam se, da sem bil najprej star 5 let, potem sem bil star skoraj 6 let. O ne, počakaj, nekaj vas tem. Sam sebi se zdi grozno neumen. Že celo uro me gre čez nos. Najprej moja žena, potem tvoj mož. Ubogi on, če je moral prenašati to mačjo godbo. Ne, dragec, z njim je bilo pa čisto drugače. On se mi je takoj predal. Kako bi se takoj predal? Preprosto tako, da sem bila jaz tista, ki sem ga povabila na svoj dom in potem sem ga morala tudi jaz osvojiti. Kaj pa je sploh ljubezen brez užitka, ki ti ga nudi osvajanje? Ampak moj mož je bil sramotno lahek moški in se mi je takoj predal. Zato ga preziram. A s teboj bo čisto drugače. To čutim. Ti si izredno ustrajen. Prosim te, ustrajaj, ustrajaj. Bom že ustrajam, zelo ustrajam na tem, da bi šla tja. Ja. Le, kdo bi lahko bil? Tvoja žena. Moja žena? Ona že ne. Zakaj bi telefonirala in komu neki? Mislim, da sem pri materi in tudi drugače zvoni, če je medkrajevna, gotovo je nekdo narobe za te številko, boš videla, da bo tihnil. Prosim te, prekini ga, spravljam me ob živce. Tako, zdaj bo imela pa mir. Moj bog, kaj si storil. Zdaj bodo vsi vedeli, da si doma. Samo ti si lahko dvignil slušalko. Jaz, bedak, imaš prav. In lahko celo posumijo, da nisem sam doma in da bi rad prekril kaj umazanega. Hvala, še to mi reci, da si ti gnusim. In ja, ti se že skoraj pustila pregovoriti. Prav mi bodi. Ampak, ljubica, ni treba napak razumeti. Ohraniva mirno kri za Božjo voljo, ne razburajva se. Zakaj bi pravzaprav morali pomisliti, da sem prav jaz dvignil slušalko? Lahko bi jo kdorkoli. Kaj svem? Sej res. Kakšen tak? Ne. Kakšen tujec? Tako je. Ne mara nekdo, ki je šel mimo hiše. Ne mara kakšen tak? Ne mara res. Zakaj praviš tak? Če bi pomislili na kaj podobnega, bi že poslali policijo. In ni rečeno, da jih že niso. Kaj veš? Moj bog, zalotili naj jo bojo skupaj. Ujeli naj jo bojo. Moj bog, policija. Kaj? Pomeni se vrda. Policija? Kam pravi, naj se zdaj skrijem?
Peli se vendar, miri se. Tako sem nervozna, greva od tod, te prosim. Prav, v redu, pa greva. Plašča ne da, ne misliš pustiti tam. Vse res, plašč. Tako sem nervozna, to bi bila prava smola. Bilo to? Nič, samo ura je odbila eno. Tako sem nervozna, ampak tudi ti si vas zmeden. Poglej, skoraj bi odšla, ne da bi odložila slušalko. Halo? Aha, končno. Že celo uro vrtim številko. Zakaj si prej prekinil zvezo? Oprostite, kdo govori? Jaz govorim svojim možem. Kom drugim pa? Odkrili so naju. Oprostite, kdo ste pa vi? Jaz sem vaša žena. Vaša moža? Ne. Krasno, da ne spoznaš več niti glasu svoje žene. Tvoja žena? Pomiri se, tega glasu nisem še nikoli slišal, to je pomota. Jaz sem ga pa dobro slišala. Nič ti ne bo pomagalo. Ne boš me pretental. Morilec, lepa. Da te končno imam. A mora se boš vrniti domov in te daj. Poslušajte, gre za pomoto. Poklicali ste napačno številko. Govorite s Francozijevimi. Vem. Francozijevi, z ulica Čenini, številka 47 skozi 3. Zdaj se pa nehaj pretvarjati z glasom in se ne spakuj več. Ker se niti ne znaš. Baraba, ni hotel, da bi prišla v tisto hišo. Poštite, kako se upate, tat, goljub, s kom pa mislite, da govorite? Svojim možem, s kom drugim pa. Če je vaš mož lažni tat, to je vaša stvar. Jaz pa nisem vaš mož, ampak mož moje žene, ki je srečen in tukaj sicer. Samo še nje bi bilo treba. Prvič, moj mož ni lažni tata, ampak pravi tata. Če ti sam se spam. Drugi, če vi niste moj mož, kaj pa potem delate v tisti hiši? Draga gospa, jaz sem v svoji hiši. Dobro, vi ste v svoji hiši, žensko, ki ni vaša žena, prej pa ste raznesli glas, da boste odšli iz mesta. Krili so najo. Torej ste tudi vi prevaran, goljuf, lažnivec in tak, kako moj mož. Spet ta vaš mož. Gospa, mi ne bi rajši razložili, kdo vam je povedal, da naj mene na svoj ne bi bilo v mestu. Moj mož, vedno mi pove, kam gre. Že 10 dni vam je bil za petami. Kako? No, čakal je na pravi trenutek. Vaš mož je čakal. A zakaj vaš mož hotel vedeti? Še vedno ne razumeš. Tvoja žena je najela njenega moža, ki ni nič drugega kot detektiv. A, seveda, zdaj razumem. Vaš mož se torej ukvarja s takšnimi posli? Ja, kaj se more? Takšen je pač njegov poklic. Lep poklic, ni kaj. Se vam zdi res to tako pošteno, da nekdo vse napravi za to, da žena zapusti lastnega moža? Tako,
da zaradi mojega moža žena zapusti lastnega moža. Ne vem, o čem govorite. Nehajte se vendar pretvarjati. Samo še tega ne recite, da nič ne veste. Moja žena pa mi tako grdo zagode. Res je, na tem svetu ni več nobenega medsebojnega razumevanja. In jaz, bedak, sem verjel, da moja žena česa takega sploh ni sposobna. Ženska starih nazorov, malo naivna. Jaz sem naiven, jaz. Vi torej mislite, da vaša žena in moj mož... Nič ne mislim, zdaj vem več kot zagotovo, samo prosim vas, nobeni komediji več. Prav, prav. A kje je zdaj moj mož? Kako naj vem, kje je vaš mož, če niti vi ne veste? Jaz vem, da je bil še pred eno uro tam pri vas. Tukaj? V tej hiši? Ja, sem mu telefonirala. Pravzaprav sem mislila, da je še smeraj tam. Gotovo mu je tvoja žena dala ključe. Seveda, tako je lahko prišel v hišo, kadar je hotel. Po dnevi in po noči. In stavim, da je zdaj že v vili ponente. V vili ponente? V kaj pa je šel moj mož tja dol? Kako? A vam ni povedal? Mislil sem, da vam vedno po polici vse pove, kaj dela in kam gre. No, vsekakor vam bom ustregal. V vili ponente, ulica Zamboni 34, telefon 7845. Tam se nahaja moja žena. Moja žena, samo še malo časa. Kakšna sramota! Kakšen škandal! Kakšen hud udarec bo to za mojega moža, ko bo izvedel. Bošček! In če samo pomislim, kaj vse se morala zamolčati, da mu je vse ostalo prikrito, da sem pred njim skrila prav vse malenkosti, da ne bi izvedel. Tudi za tole med nama ni vedel. In ravno zdaj, ko je tako lepo kazalo. Zame še slabše. Sklenil sem jim to dokončno, da ne bo več občinski odbornik. Ampak zdaj, po tem škandalu, me bojo gotovo hoteli imeti za župana. Kaj moreva? Samo pobegneva lahko ali pa se predava. No, zdaj zares pretiravaš. Komu se bova predala in za voljo česa? Kaj so pa sploh naredila? Pa so naju dobili in flagranti? Ne, nič takega. Pogovarjala sva se o tem in onem. Šlo je samo za pogovor o otroci. Ja, res je. Ravno sem ti pripovedovala, kako rada imam otroke. Saj, a morda je bolje, da se tega niti ne omenjam. Ljudje so podobni, obtožili bi naju naklepanja. Tako me je zdi, da bi se ustrelil. Viš, to je edina in najboljša rešitev. Najboljša rešitev, si znorela. Vsi vidi naslove v časopisih. Občinski odbornik, ki je kot podžupan poročil nad 50 parov, se je ustrelil zaradi prešuštva. Si misliš, kako bi se ljudje smejali? Blagor tebi, ki imaš še voljo do posmeha. Prav lahkomiseln si, že kar neodgovoren. In zakaj bi se razburjal? Zdaj tičiva tu v pasti in lahko samo še čakava, kdaj se bo moja žena vrnila in bile ponente. Tukaj čez eno uro ali dve. Čez eno uro ali dve. In zakaj tega ne bi izkoristila? Bojo naju vsaj zakaj in ne obsojati. Ne bodi vulgaren! Kako je mogoče, da nisi niti malo razumevajoč, z obzirom do mene? A ne vidiš, da sem obupana? Kašno pretiravanje. Ona je obupana. Ne vem, kaj bi rada od mene. A hočeš, da se ustrelim? No prav, se bom pa ustrelil. Tako boš zadovoljna. A? Ne, čakaj! A zdaj nočeš, da se ustrelim? Ampak, dragec, poglej, najprej moraš odpreti varnostno zaslono, napolniti pištolo,
No, zdaj se pa lahko ustrinjam. Zdaj se lahko ustrinjam. Daj hitro! Menda je nočeš, da te žena najde še živega. Kako? Prej je ura bila eno, zdaj bije pol noč, ali gre nazaj, se pravi, teče nazaj. Au, au, porka Madonna, basta! Ah, kako boli. Dobro večer, prostite. Imate morda kakšno mažo? Delajo se mi takšni svinjski rogli. Kakšna vulgarnost, svinjski rogli. To pa ste vi, kaj delate v moji hiši? Takoj povejte, sicer vam bom posvetil po vaših svinjskih roglih. Ne bodi zdaj še ti vulgaren. Kaj te ne vse zadnje stane, če mu prineseš kakšno mazilo proti oteklinam? Samo nekaj proti oteklinam, res. Pazite, mineva me potrpljene, torej, kdo ste? Kdo ste? No prav, saj vam bom povedal. Torej, jaz sem mož. Skratka, ženska, ki vam je prej telefonirala, je moja žena. In jaz sem njen mož. Tako, vi ste njen mož, dobro? Res, res, cerkveno so poročena. Me veseli, tako boste lahko imeli cerkven pogreb. O ne, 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 ne morete me kar ustreliti. Nima pravice, gospa, vi ste priča, da jaz nisem oborožen. Če me ustrelite, boste imeli probleme. Po členu 127 kazenskega zakonika vi lahko ustrelite kvečemu zrak. Če jaz bežim, pa ker jaz ne bežim, tega ne morete. Pozarim vas, da je to naklepni umor. O, vi in vam podobni se pa res dobro spoznate na zakone. Seveda, zakoni so vedno vam v prid. A če bi bili vsi za to, da se ga ustreli v hrbet kot vojnega zločinca, dej, ustreli ga, vi pa se prosim obrnite. Ne bi se šel zdaj vojec vojakov. Pokličimo raje policijo. Ta je pa zvit. Pokličimo policijo. Policija bo ugotovila prešuštvo, z nama bo konec, on bo pa pobral honorar. Vaš honorar? Kdo bi ga dodal? Moja žena. Pa vi ste ja nor, jaz niti ne vem, kdo je vaša žena. O, viš ga, kinavca. Ne ve, kdo je njegova žena. Ustreli ga, preveč se mi studi. Kdaj točno se ste skrili tja notri? 12 minut in 47. Ravno pa ste videl prišel. Če tako, me ti časno ni mogel telefonirati in če pohitiva, se lahko še rešiva. O, res se bova rešila, ko bo tale vse izblebetal. Jaz ne bom nič povedal. Tega sploh nisem sposoben. Časna beseda. Ne govorim rad. Če ga ubijeva, ne, to bi bil preveč očiten dokaz. Lahko ga pa... Teže poškodujeva. Kaj bo s tem dosegla? Ja, tudi mene zanima, kakšno so mi A, ja že vem kakšno. Če se zadene pravi živec, naprimer epistrofičen, ki leži točno tukaj med epistrofejem in atlasom, bi za vse da izgubil spomin in ne bi mogel več govoriti. Si o tem pripričana? Absolutno. Ne bi mogel govoriti in za nar bi bilo ravno tako dobro. Meni ni tole prav nič všeč. Se na kakšen drug, manj boleč način ne bi dalo. Pa, no. Zdajte, no. Gotovo imate še kakšno drugo idejo. Kako ste originalni? No, mogoče pa še ena možnost. Napije naj se. Kdo bo verjel v blebetanju pijanca? Tako je. Zmeraj sem mislil, da si izredna ženska. Ja, ja. Gospa je zelo izredna. Jaz sem to takoj videl. Torej, kaj bomo pili? Zas nas bolj z rdeče vino. Belo mi povzroča pismino. Ne, ne, nič vina. Bi bilo treba predolgo čakati na učinek.
Bolje bo viski ali džin. Po treh kozarcih bo že dober. Viski. Viski meni ni, ni prijal. Ima okus po nafti. Tale že nima okusa po nafti, je pravi škotski. Čakaj se bom takoj. Kakšen je? Kakšen? Odličen! Res nekaj posebnega! Ne more biti drugače kot odličen. 5000 lir sem dal zanj. Na mi ga ne vidite še malo. Hej, malo bolj počasi. Kaj bo pa za naju ostalo, če ste boste toliko nalivali? Pa ne bodi tako oskosrčen. Na vse zadnje je on tisti, ki se mora napiti. Ja, jaz sem tisti. Ampak če hočete, ga lahko tudi vino malo cukneta. Če bi tole povedal moji ženi, mi ne bi nikoli verjela. Že govorimo o moji ženi. Kaj vraga ste pa napletla po telefonu, da je bila tako jezna? Zaradi vaju jih bom še slišal. No, če sta tako prijazna, jo bosta zdaj poklicala in ji razložila trik. Trik? Kakšen trik? No ja, to, da sta mi vidva opila, da ne bi govoril. O čem? Vesta samo vidva. Viš ga, kinavca, zdaj hodiš imeti še pričo. Ustreli ga, sem ti rekla, da je to najboljše. Da, da, je še najbolje. Hej, ne se hecat. Vidva se ne heta hecat, vidva. Najprej ste me zaprli, ste me pustili v tisti drugi, da sem jih dobil s kemblem po glavi. Potem sta proti meni naščuvala mojo lastno ženo in zad povrh. Ste me hotela še paralizirati s tistim epistrofejem. Ali bosta že enkrat nehala ali ne? Jaz nisem tu vama zabaval, jaz sem to hižo prišel krast. Krast? Tako je, jaz sem tat. Pravi. Da, zdaj je postal že tar. Kje imate črna očala, rogasti obič in neslišne copate? No, kje vse to? Črna očala, rogasti obič. Pa saj nisem prišel s takšne časopisne vinjete. Pojma nimate v tatovi. Vam v prid in korist vam povem, da vse vem v tatovih. Študirala sem za kviz na televiziji in to prav slavne zločine in rope. Daj vem, odkot izvira tvoja kultura v rabi in uporabi pištole. Žal mi je za vas, imate smolo. Rajši si izbrite kakšen drug poklic. Ta ne prepriča. Čujte vi, duhovitež. Ali niste še nikdar slišali za bando Martelo? Banda Martelo, njeni člani so Manja, Serafini in Tornato Angelo, imenovan Štanca. Tornati Angelo, imenovan Štanga, ne Štanca. Štanga pomeni dobi. Dajte no, bil je vendar majčken. Rekli sem tako, bolj majhen. Kaj? Jaz se vam zdim bolj majhen. To se vas ne tiče. Pa še kako se ne tiče, Tornati Angelo, imenovan Štanga, to sem jaz, če dovolite. In če ne verjamete, tu imam odpustnico iz zapora. 3 leta sem bil noter, če dovolite. Res je, on, sam Štanca, pardon, Štanga, to je čudovito. Ali smem? Pa, kaj si vas ugledam? Nikoli še nisem kaj takega doživela. Kaj ti zdaj si znorela? Ta baraba pride kraš v mojo hišo in ti ga še poljubljaš. To je ogabno. Pazi, kako se izražaš. To je ogabno. A si že kdaj poljubil pravega tatu? No, potem pa prove, pa boš videl. Gotova je moja žena. Saj bosta povedala vse po resnici. Halo, Marija?
A ne veš, kakšnega hudiča si povzročila s tem svojim telefoniranjem? Opozoril sem te, da me moraš pustiti na miru, kadar delam. Ne smeš me motiti, niti če gori hiša. Hočem, da mi daš mir in si doma, razumeš? Saj ni telefon, je hišni zvonec. A zato me je pustila do besede. Kdo je? Kdo naj bi bil? Jaz sem, Hana. Moj bog, tokrat je res njegova žena. A, ti si draga, nisem te pričakoval. A kako to, kaj se ti je zgodilo? Ti povej, kaj se je zgodilo. Telefonirala mi je neka zmešana ženska in me zasula žaljivkami. Zmešana ženska? Moja žena 100%. Zakaj mi jo odpreš? Takoj ti bom odprl. In kaj bomo zdaj rekli? Zrt mene, jaz se bom splinil skozi okno. O ne, dragi moj, bi bilo malo preveč komod. Vi ste krivi in vaša žena, da smo se znašli v te godli. In za nas boste vi rešili. Jaz? Kako pa? Trenutek. Če bi se vidva morda pripravila kot mož, pa žena, bi malo, bi se morda rešili. Moj bog, poročena s človekom, ki ga sploh ne poznam. Ljubica, še vedno je ljubezen pride po te. Še vedno je bolje, ki znajo za ženo lažnega moža, kot pa za ljubico pravega moža. Prosim, se priporočam brez neumnosti. Povej, že stanite, da vas je ugledam. Same težave imam z vami. A malo manj mizerne obleke si niste mogli obleči. Vse veste, kadar se gre med ljudi, slab vtis bom naredila. Vedno je žena kriva, če je mož neurejen. Že, kadar jaz tega nisem mogel naprej vedeti. Pravzaprav imam doma boljšo obleko, takšno s črtami. Grem konjo. Ne! Kakšni svinjski rogli. To je takšen model, gospa. Povej že enkrat, kaj se dogaja. Kdo je s tabo v stanovanju? Bil je nesporazum, ampak zdaj že se popolnoma jasno. Kakšen nesporazum? Prav... Ti bi vendar moral biti pri svoji materi. Prav... Zakaj si ostal doma? Prav to sem ti hodil razložiti. Dovoli, da ti predstavim moj prijatelj, doktor Angelo Tornati. Tornati? Seveda, Tornati. In gospa? Štanci. On je naj jo poročil. Ljubezen pride po tem, jer pa si. Hoču pa. Oprostite, gospa, da smo tako udrli vam. In še ob taki vsej manj po primerni uri. Morala sva k vašemu možu, ker bi bilo je zaradi... Rajali, povejte, ste mi vi telefonirali? Ja, dragica, ampak boš razumeti, rečka je bila čisto zmedena. Zmedena je bila. Res je, gospa, oprostite. Bila sem tako ljubosumna in nisem mogla verjeti in so si predstavljala, da je moj mož ima razmerje prav z vami. In zdaj, ko vas takole gledam, ne morem verjeti, da se kaj takega sploh lahko pomislila. Zakaj? Sem morda na vas napravila tak neprijeten vtis? Kar povejte mi, ko ste že ravno tu, da se vam zdim strašna. Ne, gospa, tega nisem hotela reči. Ravno nasprotno. Na prvi pogled ste tako fini. A ker vem, da ima moj mož izredno vulgaren okus... Kaj? Jaz sem vulgaren okus? Žal mi je, draga moja, če se počutite vulgarno. A vseeno vas je ta človek izbral za ženo. Jaz ne bi šla tako nizko in bi vzela človeka, kot je ta vaš soprog.
Pa, najprej vulgaren, potem tako nizko. No, no, ni treba pretiravati. Res ni ne vem kaj, vendar je lahko kljub temu, ko bo všeč. Lepo tebe. Nad vse. Imam res nad vse širokogrudnega moža. Namesto, da bi si počutil prizadetega, ker je šlo o poštenosti njegove žene, me prepričuje, kako je moj domnevni ljubimec simpatičen. To je nezaslišano. Oh, ne, gospa. Vaš mož je hotel samo reči, da zaljubljena žena vedno misli, kljub vulgarnemu okusu svojega moža, da lahko njen mož ugaja tudi drugim ženskam. Zelo izvirne misli. To se pravi, draga gospa. Če je meni moj mož ugaja, mora ugajati tudi vam. Zakaj si ga pa potem ne izberete za ljubimca? Ne, ne, hvala. In vi ste kar tiho. No ja, če po pravici povem, bi gospod tudi jaz rajši imel za ljubico, kot pa za ženo. Seveda, če vaš mož ne bi imel nič proti. Se mora on odločiti. On je naj oporočil. No. V vsakem primeru je že precej pozno, pa da bi se kar poštovili. Ma ne bodi grob. Ne dajte se motiti, ostanete lahko, kolikor se vama zdi. Hvala lepa za prijaznost, vendar nama se mudi, ker jaz ne smem ostati predolgo, zaradi tega, ker lahko pride moj mož. Ker ima moj mož jutri zjutraj delo in mi vas zelo daleč stanujeva na drugem koncu mesta, a ne, dragi? Jo, zakaj pa ne bi potem kar pri nas prespala? Eno sobo imava prosto. Daj, reci, ima še ti, dragi. Seveda, zakaj ne bi kar pri nas prespala? Ona dva bi morda rajši. No ja, mi dva bi zelo rajši. No. Vidiš, rajši bi ostala, tega sem tako zelo vesela. Oh, gospa, nič nimava s seboj. Moj mož pa brez pidžame sploh ne more zaspati. Morala bova domov. Ne zamerite nam. Samo to. Dal mu boš eno svojih pidžam. Tisto novo, kaj ne, dragi? Seveda. Pridite, gospa. Pokazala vam bom sobo. Prepričana sem, da se boste dobro počutili. Za hip vam jo bom ukradla. Ste prav morali toliko duhovičiti. Niste drugega kot Don Juan žepnega formata. Nikar ne mislite, da boste spali z mojo in še z mojo pižamo. Kar se ne domišljajte. A kdo se je tega domislil? Komu je prišlo na misel, da se izdajam za moža vaše prijateljice? Pred vami stoji preprost moški, ki bi si rad zaslužil svoj kos kruha, pa se mu ne pusti niti, da bi odnesel kakšno staro budilko. Pač pa se ga prisili, da drži štango hišnemu gospodarju. O ne, ne, žal mi je. Takoj boste poklicali mojo ženo. Pravzaprav, najprej pokličiva vašo in ti vse povejo po pravici. Potem bo pa telefoniral še kvestorju. Bolje, če me sprašuje kvestor, kot pa če me moja žena. Glej ga, poštenjaka. Zdaj celo užalje. Zmotili smo ga v njegovem vzvišenem poslu. To se da takoj popraviti. Ste prišli krast? Torej krabite. No, dajte. Kar izvolite. Tu so zlate žličke, srebrnina. Kar izvolite.
Ne, ma, ne bo nerodno, kar... Pravzaprav mi takole ni preveč všeč. Hvala, bo pa za drugič. No ja, prav, če že hočete, ampak samo da pokažem dobro voljo. Rekel sem vam, kradite in to na veliko. Ne bo vam dovolil, da boste okrog govorili, da se pri meni slabo krade, da izkoriščam tatove. Pa tega nisem nikdar rekel. A tako izgledate, da bi bili tega sposobni. Kaj? Še tukaj imate. Velike žlice, majhne žlice, kar. A, nočem izkoriščati vaše dobrote in prijaznosti. Ne imejte takšnih pomislekov, kar nadaljujte, kar nadaljujte. Jaj, ne, ne, prosim gospod, ne ustrelite ga. Se vam bo povrnil, samo ne ustrelite ga. Marija, kako si pa ti prišla noter? Tišna vrata so bila odprta. Jaz bedak sem pa plezal do tretjega mesta. Prosti, vsega sem jaz skriva. A ko mi je postalo jasno, je bilo ti prepozno. Najbolje je, da zdaj vse vrneš gospodu, pa tudi če boš dobil kak mesec, ne bo tako hudo, ker so te dni prazniki dobil gospodu. Prosim, pusti se da prijeti. Še žene je bilo treba. Kaj bom zdaj rekel ženi, ko bo zvedela, da imate dve ženi? Pojma ni ženi! Pojma nimam, pojma nimam! On je kriv. On mi je dal za ženo, ker se je bal, da bo njegova žena zvedela, da ni moja žena, ampak žena od... Ti prevarant, krivoprisežnik, morilec. In jaz, neumnica, sem mislila, da si ti z njegovo ženo, pa imaš še drugo ženo, ki niti ni njegova žena. Viš kaj, kar ubila te bom? Kako treba? Nič ni treba. Pomiriti se, prosim. Če naj uslišajo oni drugi ženi po konec memori, pa z vašim možem tudi. Poslušajte me, ne bo vam razlagal, zakaj in kako. Bi bilo predolgo, a če hočete rešiti svojega moža, se pomirite, prosim, zdaj bo. Vaša draga ženkica vas čaka, gospod Tornar. Tudi vam sem že pripravila pižamo. Oprosti, dragi, kdo je ta gospa? Kdo? Prosite, sem žena, gospa Marija Tornati. Kako? Še ena žena? Da, to sem ti ravno prej hotel zložiti. Gospa naj bi bila... Nič naj bi bila, sem žena. Da, je žena tega gospoda, žena mojega prijatelja Tornatija, prva žena, s katero se je ločil. A kako je zdaj s to ločitvijo? Kako to, če sta ločena in je njegova žena še vedno njegova žena? Kaj ima zdaj kar obe ali kako? Tako je. Ločil se je, se je znova poročil, potem pa država glede na cerkvene zakone ni priznala razporoke, čeprav je prej glede na državne zakone priznala veljavnost drugega zakona, tako da je zdaj revček krati bigamist, priježnik in goreč katolik. Jaz nisem nič vedel. Kako sem goreč bigamist? Ne skrbi, draga, vse se bo uredilo. Sigo se bo uredilo, ne boste jo tako po celi odnesli. Gospa, če dovolite, vam bomo predstavili ženo vašega moža, torej, hočem reči, izvolite, prosim, kar naprej, prosim. Uboga ženska! O, moj bog, kakšen nered! Precej so popili, jaz ga bom tudi malo luknila. Ana, a si sama? O, moj bog, Antoni!
misel. Pojdi, pojdi, moj mož je doma. Rad bi izvedel, kaj se ti je zgodilo. Po telefonu te sploh nisem razumel, kaj je bilo z moje ženo, ki je telefonirala. Ah, nič, nič, bil je nesporazum. Telefonirala mi je neka ženska in me žalila zaradi svojega moža. In ti si mislila, da je bila moja žena? Tako je. Ne poznam tvoje žene, niti ne njenega glasu. Tako sem se prestrašila. Zdaj pa res pojdi. Jutri se bova spet videla. Pojdi. O, ne. Ne sedem kar tako. A tako, iti moram. Kdo ti bo poverjal? Telefonski klic. Ne sporazum. Tvoj mož se vrne domov. Moral bi pa biti pri svoji materi. Ne, ne. To je nekaj sumljivega. Vse je bilo tako organizirano, da se je spišil na intimeni krovili in da se si ti dobila tu z nekom. Ta nekdo pa gotovo ni tvoj mož. Ne, ne, ti si ja no, tako kaj takega lahko sploh pomisliš. Ne laži in ti kozarci, pa tu si je duhovno pripravljena. Kje je, kako mu ime? Bolje zate, da poveš, kdo je. A, moti? Samo v to vrečo sem prišel. Glej ga, glej, gospod naj že pijamo pod pazdruzo. Se je že pripravil? Ona mi jo je dala. Zaradi pijame me pa še ni treba fentati. Vem, vem, da je me dala ona in zato bom zdaj računal z obema. Moti se, Antonio. Gospod je prijatelj mojega moža. Prišel je k nam na obisk s svojima ženama. Ne, draga moja, nisem se danes rodila. To sploh ni res, moja draga priležnica. Pazite, kako govorite. Kdo je priležnica? Pa ste res vaši ženi. Pa koliko jih imate? Prosim vas, gospod Tornati, ničesar ne povejte mojemu možu. Ne, jaz ne bom nič povedal. Hvala vam in oprostite, bil je nesporazum. Zdaj pa pojdi, prosim, pojdi. Tule dobi se gredo. Kaj pa zdaj? Tule dotri ga bomo dali. Jaz sem bil notri nekaj ur. Niti ne vem, kako se bo. Samo pazite, malo bo udari ga. Ker od njih ničesa ne zvem, bova šla zdaj kar domov, pa mi boš ti razložil. Pa kam se ti tako muči? Glej, tako prijazni so, dali so mi celo pižamo. Moja glava, moja glava. Pa sem vam rekel, da bom darila. To je vendar moj mož. Pa kaj počneš v tej hiši? Kaj? Ti poznaš ženo gospoda Tornatija? Glavo, žena, ne bodi smešna. Žuje je moja žena. Da, draga, bil nesporazum, zdaj še vse jasno, sigurno. Moraš mi povedati, kaj si delal v tej uri noter. A je bil noter že takrat, ko ste bili vi? Ja, noter je tako temno. Vsaj jasno, popolnoma vse jasno. Samo dovolite, da vam razložim, v čem je nesporazum. Torej? Tu ni nobenega nesporazuma. Jaz vam bom povedal, kaj je tu. Tu je... Sami nesporazumi, jasno da so. Ja, ja, to sem jaz takoj razumel. Vse je nesporazum. Seveda, vsak otrok bi razumel takšen nesporazum. Torej, vse je nesporazum, nesporazume se pa zato ne razlagajo, ker so nesporazumi. Pridi, greva domov takoj. Čakaj, kaj me tako vlečeš? Kdo je ugasnil luč? Kaj dogaja? Kam greš, da tiste dva? Ustavite ju!
Hitro, stavite ju! Šla sta čez vrt, pohitite! Poglej ga, lisjaka, vrnil se je po srebrnino. Zgrabite ga, hitro! Prižgi oči! To pa ne bo šlo, to je pa daj že višek. To je pa daj višek. Pokre prto, prej je ne pripravljen, a potem nenadoma hop, ves trud je za manj. Jaz sem učal sindikat, pa lahko noč. Ne! Ne, dovolite se, Bože voljo, bil je nesporazum. Bil je kaj? Nesporazum! Če dovolite, vam ga bomo razložili. Ja. Torej, bil sem pri svoji materi. Medtem, ko sem jedel, sem se zvedel, da nima kruto.